Tvoje šito pri tretji nalogi. Jaz imam x je 58,21 metrov. Jaz imam koreni 102,25. V eni ure pride naša štiri genialna mama. Gledamo malo televizijo? Ja. Zdaj bi vam rad predstavil mojo predrago kolegico Marjeto Kalašnikovo. Ona bo danes naprej moderirala novo oddajo Promi Podjuna. Živjo! Po kratki reklami se spet vidimo pri ekskluzivnem intervjuju z Janom Herman Ušinski. A imate dovolj od te faštul glasbe? Potem kupite zdaj najnovejše slušbanke! Danes akcija. Kupiš dva in plačaš pet. Švancum. Ja si mamucej. Kaj imaš ti? Jaz imam tobogan. Kaj imaš ti? Jaz imam karton. Kartoni pika si. Dobrodošli pri Promi Podjuna. Danes smo v kulturnem domu v Pliberku, kjer ima Jan Herman Ušinski svoj prvi nastop. Trenutno ima soundcheck na odru, tako da moramo biti zelo tihi. La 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 la. Majdbek! Je to vaš prvi nastop tu? Ja. Kako ste se pripravili na ta nastop? Ja. In kako je vaše življenje tako v Podjuni? Oh, ko pridem? Mislim, brez vaše žene. Oh, mo on štrengen, vete. Ko me zapustiva, sem pa imel 3 muce, oba zemko še bo. Aden je avte pozil. Žrut sem moral celo odsprat. Taj na četrtek, vete. In vete vi egentlih, da. A mojte vi mogoče kaj zapit? Ne, opustite. Ja, in mrzveš to tudi, tako, prosim. Ja, in kaj zdaj z vašo ženo? Mah, što? A ne ujete, kak sem lep. Viš ne moja zapustiva, ko sem tak lep, viš? Ja, seveda, res ste lepi. No, dobro, nazaj v študijo. A, počujte, še kor. Ja. Ravno kar sta mi dosegli 2 novici. Prva je slabša, druga pa boljša. Prva ta slabša. Gospod Branko Tunović se je izgubil v podjunskem pragozdu, tako da ne bomo izvedli, kako bo vreme jutri, na žalost. Branko, želimo ti veliko sreče, da najdeš ven iz podjunskega pragozda. Zdaj pa boljša novica. Snegočica je zmagala pri šoping palčki, zato če si tam v Snegočici za prvo mesto. Ta teden čaka pravi izziv na naše sodelujoče. Moto je With red shoes through the ghost. Pokaži, kaj znaš s tvojimi novimi rdečimi čevli. Veliko uspeha! Evo na, prizure je stav fertik. Kot vidiš, imaš takšen Messi ban. Jaz oba nočem Messi, jaz bi bil Ronaldo. Sicer meni je malo preveč aroganten, ampak on ima 8-pack. Podjuna hojte ob 19. uri. Upam, da se vidimo spet jutri ob 13. uri. Doma sem. Jej. Včeraj sem naročila pico, kmalo bi morala biti tu. Končno, mi smo že vlačne. Pico pa pronto. Danes peš delaš, jutri pa prideš.